Še tretje, ali res ni mogoče iz kroničnih bolečin brez bolečin? Ja, v bistvu ne. Težava je v tem, da bolečina dejansko je stanje, ki določa, kako, v kakšnem stanju smo. Se pravi, če smo v nečem učinkoviti, potem je bolečina lahko akutna, se pravi, ko nekaj počnemo, ko smo pod naporom, pod stresom, se počutimo neprijetno, potem seveda lahko iz tega neprijetnosti, če se pritisk povečuje, če je napor večji, se lahko ta neprijetnost spremeni v bolečino, ampak če dovolj učinkovito stvari urejamo in jih naredimo, potem seveda se akutna bolečina zgine in se počutimo dobro, ker smo v bistvu stvari naredili tako, kot je treba. Na splošno je pa osnovna definicija AIQ-jev, kar se tiče kroničnih bolečin, je, da kronične bolečine so posledica kronične nezmožnosti, da določeno področje v svojem življenju urejamo na raven, da bo dovolj učinkovita, da je lahko normalno urejamo. Se pravi, da več problemov uredimo, kot naredimo, in da tudi probleme, ki jih imamo, ki jih srečujemo v vsakdanjem življenju, uredimo na dovolj trajen način, ker seveda probleme lahko rešujete na bolj trajen, dolgoročen, bolj temeljit način, ali pa improvizirate in v bistvu poskušate narediti nekaj na hiter, na kratko, pa da je pač za nekaj časa dober. In seveda, več ko ima oseba, ali pa če ima oseba kronične bolečine, pomeni, da na nekem področju življenja kronično neučinkovito rešuje probleme in seveda zaradi tega ima tudi v telesu visoko potencialno energijo, zaradi tega, ker je v njenem življenju dovolj stvari, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, in zaradi tega na telo, ki čuti to ogroženost, omejenost in motnjo, ustvarja dovolj visoko potencialno energijo, da bi lahko z izražanjem kinetične energije, z vedenjem in delovanjem te stvari uredili, da bi potem vas nehale stvari motiti, ovirati, ogrožati ali omejevati. Ampak ker tega ne znate narediti na primeren način, se seveda ta višek te energije spremeni v kronično bolečino, zaradi tega, ker je problem kroničen, se ne ureja, se ne izboljšuje, ostane enak. Zdaj, če pa hočemo iti ven iz kroničnih bolečin tako, da da odpravimo vzrok za kronične bolečine, ne da samo zmanjšamo občutljivost na bolečino na takšne in drugačne načine in začasno izgubimo kronično bolečino, ne zato, ker smo uredili razlog za njo, ampak zato, ker smo še povečali svojo senzorno amnezijo, senzorno utrujenost ali pa senzorno iluzijo in imamo občutek, da je v redu, ali pa običajno ljudje to stanje opišejo kot, da je izvenel, da je bolečina izvenela ali pa da so v remisiji. Potem se pa seveda to vrne se zakaj? Zaradi tega, ker ni problem rešen in problem ostane, oseba ostane neučinkovita na določenem področju v svojem življenju. Najpogosteje so to odnosi, odnos do sebe, odnos do partnerja in odnos potem seveda tudi posledično do drugih ljudi. In ta zmanjšana učinkovitost vodi v to, da je telo prisiljeno vedno več težav reševati in neučinkovito, ali pa oziroma jih ne reševati. Potencialna energija v telesu je kronično povišana. Kronično povišana potencialna energija je za telo toksična in škodljiva in je potrebno potem del te energije spreminjati v drugo obliko, v obliko bolečine. Hkrati pa s to bolečino telo poskuša dopovedati vaši zavesti, da imate kroničen problem, ki ga podzavest ali pa podzavestne strukture centralnega živčnega sistema z prej ustvarjenimi in razvitimi vzorci očitno ne more urediti dovolj učinkovito, da bi problem rešila, zato je potrebna intervencija vaše zavesti ali zavesti nekoga drugega ali znanja nekoga drugega, ki vam bo znal pomagati iz kroničnega problema, ali tako, da
to zdravi, ali pa na način, da vas uči, da opazite in spremenite delovanje senzorno-motornega dela živčnega sistema, zato da lahko začnete dojemati, kaj ni v redu, oziroma kaj kronično ni v redu in kaj bi morali zavestno spremeniti v svojem vedenju, da bi to kronično nemoč urediti, tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje, dovolj konkretno in trajno uredili, da bi kronično stanje izginilo. In seveda, ko greste v spremembo, vsaka sprememba je v bistvu tveganje. Vsaka sprememba je tisto, kar nas je strah, je zahtevno, imamo do tega odpor in zato je v bistvu take globoke težave in tako neprijetno ali pa tako močno neravnovesje, ki je razlog za kronične bolečine, ni možno izboljšati na lep, prijeten ali pa enostaven, neboleč način. Predvsem zaradi tega, ker je osnovni predpogoj za to, da odpravite kronično bolečino, to, da dvignete čustveno zrelost. Dvig čustvene zrelosti je pa možen samo skozi to, da določen problem, ki je bil za vas prej prezahteven, prehud, vas je bilo premogočen, vas je bilo preveč strah, ste imeli do tega preveč odpora ali pa ste čustva nepravilno uporabljali in s tem niste mogli problema rešiti. Zdaj iti v drugačen pristop, za kar potrebujete več časa, več energije in se bolje zavedate, kaj delate. In seveda, bolj ko se zavedate, kaj delate, bolj opažate, kaj vse ni bilo v redu in tudi bolj čutite same sebe med tem, ko drugače rešujete problem, kar pa seveda boli, ker na koncu tudi vsak dvig na višje, izboljšanje na gor, se pravi, da se dvignete na višjo raven, je veliko bolj utrujajoče in zahtevno in tudi neprijetno, kot pa če ostanete na istem nivoju ali pa če se celo spuščate na slabše. Zaradi tega je v bistvu sestavni del dviganja čustvene zrelosti dviganje vaše sposobnosti, da čutite same sebe in seveda pri tem tudi vedno bolj čutite tisto, kar je, v čemer ste neučinkoviti in v čemer ste slabši. Na neučinkovitost in na neprimernost pristopa se telo odziva z bolečino, ker vas hoče na ta način pripraviti do tega, da spremenite pristop, ker ta očitno ni v redu. In seveda vas ta bolečina potem v bistvu uči, kaj je prav in kaj je narobe, ter hkrati dosežete to, da skozi soočanje z bolečino in definiranje, zakaj vas boli, kaj vas moti, od kje ta bolečina prihaja, se učite in postopoma izboljšujete svoj odnos v določenem področju ter razvijete bolj kvalitetno reakcijo, ki jo najprej izvedete zavestno in potem, ko jo dovoljkrat zavestno ponovite in se izkaže za boljšo rešitev od obstoječe na podzavestni ravni, se postopoma spremeni tudi podzavestni vzorec in potem ta problem rešite na trajen način in seveda s tem tudi izginejo kronične bolečine, ker nimajo več razloga. In tudi klasičen proces, sploh recimo udeležencev na spletnih programih, ki jih vodim, je ta, da ker se zaradi posebnega pristopa in načina vodenja vaj, ki je na programu, ljudje v nekaj tednih zelo močno spremenijo svojo senzorno amnezijo ali odtujenost, začnejo potem kar na lepem čutiti bolečine, ki jih že nekaj časa niso imeli ali pa so bili prepričani, da so ta problem uredili, pa pol seveda zaradi večje občutljivosti na to, kaj se v njihovem telesu dogaja, kakšne misli imajo, s kakimi besedami opišejo stanje v svojih nogah, medenici, trebuhu in podobno, se začnejo zavedati novih bolečin oziroma bolečin, ki so jih prej pometli pod preprogo, zdaj pa v bistvu vejo, da če bojo spet to naredili, da bo se
bo stvar začasno izboljšala, dolgoročno bo pa v bistvu šla samo še na slabše. In seveda je tudi odnos do bolečin drugačen in tudi zaradi tega sem tudi iz osebnih izkušenj vem in izkušenj več tisoč strank, s katerimi sem delal, da enostavno, če hočete res iti ven iz kroničnih bolečin, morate dovolj dvigniti svojo čustveno zrelost tudi skozi bolečine, samo da so tukaj bolečine akutne in jih potem v bistvu energijo, ki jo ta bolečina ima v sebi, uporabite za spremembo dejanj in na ta način v bistvu postanete vedno manj kronično neučinkoviti pri reševanju problemov in s tem seveda tudi postopoma se zmanjša ali izgine, se odpravi kronična bolečina.